Ne vem, če veste, ekipa TEDxFDV je na začetku izbrala približno 100 kandidatov. Od tega jih je 30 prišlo v ožji izbor, danes pa nas tukaj stoji le 7. Spraševala sem se, zakaj sem prav jaz med njimi. In pravi odgovor je fotografija. Ja, tukaj dejansko stojim zaradi fotografije, ki je moja največja strast. Navdušenje nad fotografijo traja že kar nekaj let. Čeprav moram priznati, da mi je sprva manjkalo znanja, predvsem pa kriterijev, po katerih danes sodim svoje fotografije. In prav tole zade je ena mojih prvih fotografij in pa zadnja iz tega obdobja, ki vam jo bom danes pokazala, namreč vse ostale fotografije so nastale nekoliko kasnej. Saj sem pred dobrimi 4 leti kot študentka medijskih in komunikacijskih študij izbrala modul fotografija. In prav ta predmet je bil mejnik na moji fotografski poti, ko je hobi prešel v obsesijo. Velikokrat me vprašajo, zakaj tako rada fotografiram in odkje tako navdušenje. Lahko vam povem, da na ta vprašanja ni enoznačnega odgovora, kaj šele, da bi bil odgovor racionalen. Enostavno fotografiram zaradi sebe. Torej, ljubezen do fotografije bo osrednje sporočilo današnjega mojega govora, ki bo prepleteno v mrežo mojih potovanj, odnosa do stereotipov in pa mojega mnenja, kaj fotografija sploh je. Namreč, zmotno je trditi, da je fotografija zgolj pritiskanje na sprožilec in da je fotograf tisti, ki pozna vse gumbe na fotoaparatu. Daleč od tega. Fotografija je širok pojem in v ta pojem je potrebno zajeti tudi stalno izobraževanje in pa kreativno razmišljanje. Kot trdi že eden meni ljubih fotografov, Arno, Rafael, Minkenen, sta za ustvarjalnost pomembni dve stvari. Dober učitelj in pa dobri vzorniki. Moj učitelj kot tudi vzornik je fotograf in predavatelj Arne Hodalič. On je tisti, ki me je naučil, da vsaka fotografija, ki jo vidimo, ostane v naši podzavesti, iz katere kasneje izhajamo in postajamo vedno boljši. Govorim seveda o najpomembnejših fotografijah današnjega časa, ki so zavedno zaznamovale to zvrst ustvarjanja. To pa ne gre za kopiranje, temveč gre predvsem za postavljanje sebih lastnih estetskih meril. Poleg Arneja je še kar nekaj ljudi, katerih dela občutujem oziroma vzornikov. Začenši z očetom ulične fotografije Henri Cartier-Bressonom. Poleg njega pa boste v ozadju videli še kar nekaj imen. Da pa ne bo prišlo do pomote oziroma napačnega razumevanja, fotografije, ki jih gledate zdajle na platnu, niso nastale kot namerno kopiranje ali posnemanje teh avtorjev, temveč so nastale popolnoma iz ničesar oziroma iz mene, iz moje duše. In čeprav sem te fotografije poznala že prej, pa jih v trenutku, ko sem pritisnila na sprožilec, nisem imela vseh v glavi. Saj je enostavno nemogoče v tisti tisočinki sekunde pomisliti na vse že videne fotografije. In prav zato se strinjam z Arnejem, ki pravi, da fotografija izhaja iz naše podzavesti. Vse mojstre fotografije, ki jih tukaj le vidimo, pa ne kažem zato, da bi jih primerjala s sabo. Daleč od tega. So le kot dokaz, da je to pot, po kateri stopam. Seveda pa je potrebno vedeti, da ne smemo pozabiti, da je potrebno poznavanje nekih ikoničnih fotografov, zgodovinskih fotografov, da se izognemo odkrivanju tople vode in damo svoji kreativnosti prosto pot. Torej, sintezo vseh teh poti nastane naš osebni stil in prav ta stil je cilj oziroma bistvo vsega tega procesa. Kakšen pa bo ta proces oziroma kakšna pa bo ta naša pot, pa je seveda odvisno od vsakega posameznika.
Zagotovo pa sta pomembna tako um, kot pa pogum. Poleg uma in poguma pa ne smemo pozabiti tudi na srce, ki je logična izpeljanka teh dveh komponent. Če nekaj delamo s srcem, s tem živimo in jaz pravim, da s fotografijo živim. Da pa ostanem pri današnji temi, se pravi pogumu in umu, gre za dva nerazdružljiva pojma, če seveda ne hodimo v življenju z glavo skozi zid. Kar pa ne pomeni, da zagovarjam življenje v tako imenovanem varnem mehurčku. Ravno obratno. Le s pogumom stvari premikamo naprej. In vsak premik na kateremkoli področju zahteva pogum. Ne glede na to, ali je tole fotografija ali karkoli drugega. Spomnimo se Krištofa Kolumba, ko je odplul v neznano smer po oceanu, ki se konča s slapom, ki pada v neznano. Saj so takrat verjeli, da je zemlja ravna in se mora nekje končati. Zagotovo se ne želim primerjati z ljudmi takega kova, vendar tudi za moja potovanja je včasih potrebno vsaj kanček poguma. Sama najraje potujem po pretežno islamskih in pa hindujskih deželah na vzhodu, to pa zato, ker so te dežele drugačne od tistega, kar smo vajeni doma, predvsem pa, ker po mojem mnenju so bolj fotogenične. Potovanja po arabskem svetu pa so vsaj za ženske so pomembna prilagajanja. In če rečem, da le s pogumom stvari premikamo naprej, ne smemo pozabiti tudi na um oziroma znanje ter izobraževanje. Sama velikrat trdim, da moramo biti drugačni in samosvoji. Vendar, ko potujem po svetu, se želim čim bolj zliti z okoljem. Na prvem mestu so to seveda oblačila, kasneje pa tudi kakšne lokalne navade ali pa rituali. Nekje malo bolj za res, spet druge malo bolj za hec. Vsi vemo, da na vzhodu so diskriminacijske razlike med moškimi in ženskami. In kot ženska fotografinja lahko marsikdaj te diskriminacijske razlike izkoristim v svoj prid. Saj imam kot ženska dostop do prostorov, ki so moškim strogo prepovedani. In prav te fotografije, ki gledamo trenutno v ozadju, so nastale na takšnih krajih. No, da se pa vrnem nazaj k lokalnim navadam in pa ritualom. Dobro leto nazaj v Jemnu so me ženske povabile v svoj prostor, ki je za moške strogo prepovedan, na čaj in šišo. Zbralo se je približno 10 žensk in pa nekaj otrok. Nobena od njih ni znala angleško, kar me je bolj presenetilo je bilo to, da nobena od žensk ni znala pisati v svojem materinem jeziku, se pravi arabsko. No, vendar to ni bistvo, zakaj vam to pripovedujem. Ko sem vstopila v hišo, so me ženske začele dišaviti in mazati različnimi parfumi. Ne glede na to, so bili moški, ženski in ni važno. In spraševala sem se, zakaj pravzaprav to sploh počnejo. No, na koncu sem ugotovila, da ni to zaradi mojega slabega vonja ali ker smrdim mogoče, ampak ženske v Jemnu s tem izkazujejo dobrodošlico in pa veselje, da je nekdo prišel v njihovo hišo. Da pa ostanem in se vrnem nazaj k fotografiji, fotoaparat velikokrat uporabim kot orodje za pristopanje k ljudem, ne glede na njihov status, starost, kraj bivanja ali življenjsko pot. Morda se bo zdelo čudno, vendar s fotoaparat mi pomaga pristopati do nekih stereotipov in jih na nek način tudi razbijati. In čeprav gre v večini za verske fanatizme, ne mislim ne na muslimansko, hindujsko ali pa krščansko vero oziroma katerokoli religijo, temveč gre predvsem za najrazličnejše družbene stereotipe. Gre za brezdomce, reveže, prostitutke,
ali nočne plesalke, mlade disidente ali ljudi s posebnimi potrebami. Fotoaparat nas naredi vse enake. Začnemo spoštovati druge in drugače gledati na sebe. A le gledanje ni nikoli dovolj. Brez trajnega dela, učenja na lastnih napakah in pa popolne predanosti tistemu, kar počnemo, pa naj bo to fotografija ali karkoli drugega, je enostavno nemogoče pričakovati napredek, kaj šele, da bi v nečem postali zares dobri. In naj zaključim, dvom v svoje delo, samokritičnost in pa želja po napredovanju so moja vodila za prihodnost. In upam, da se mi bojo v bližnji oziroma v daljni prihodnosti obrestovala. Ali kot je rekel Frank Tiger, prihodnost je odvisna od marsičesa, vendar predvsem od tebe. Hvala.